Danes je za nas poseben dan. Je mesec december čas, ko skrbimo za stanovalke in stanovalce tudi na način, da jim skušamo čim več prijetnih dogodkov pripraviti. Delimo Božič, en čudovit dogodek. Danes smo obiskali dom starejših občanov Fara. Bilo je čudovito, en lep dogodek, koncert. Skupaj smo se poveselili, skupaj smo zapeli in si ušili lepe praznike, ki prihajajo. Tako da vsem skupaj še enkrat čudovito leto 2024 in pa srečno. Pevca Vozla poznam dolgo in rada poslušam. Pa tudi vi ste bili res vredo, res. Mislila, da bom to dočakala. Najlepša hvala za vse.